Spoštovani župan, gospod Alojz Sok, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Posebej pozdravljam tudi predsednika Mira Novaka. Mislim, da si je zaslužil aplavz glede na vse uspehe, ki jih dosega stranka pod njegovim vodstvom. Tudi posebej pozdravljam predsednika pokrajine, gospoda Emila Kumarja, in pa seveda našo legendo, gospoda Milana Čurina, s katerim sva od vsega začetka tudi zelo dobro sodelovala. Kot veste, postal sem predsednik stranke Desus maja 2005 in od takrat naprej res moram reči, da vedno sem se zelo lepo počutil tukaj v Ormožu. Ob tej priložnosti tudi hvala za izkazano zaupanje. Hvala, da me boste predlagali za predsednika stranke. Jaz to jemljem kot veliko odgovornost, gre pa tudi za zelo zahtevno delo, vendar zaradi vas ga tudi z velikim veseljem tudi upravljam in tudi v prihodnje nameravam na takšen način delovati. Zelo sem ponosen, da praznujemo 25 let stranke Desus. Dostikrat v zgodovini je bilo rečeno, da bo ta stranka izginila, da nima kakšne posebne prihodnosti, pa vidite, da smo vedno močnejši. Jaz se spominjam maja 2005, ko sem postal predsednik stranke Desus, to je bilo v Ljubljani, v Smeltu smo imeli kongres in potem sem imel tiskovno konferenco in so me novinarji spraševali, kakšni so pa pravzaprav vaši cilji, pa kako to, da ste tako mlad pa predsednik stranke Desus, tako nekako nenavadno je vse izgledalo za novinarje, nekateri so se celo malce muzali. In povedal sem dve stvari, da prvi moj cilj je to, da stranka ne bi nikdar trepetala, a bo prišla v državni zbor. Vi se spominjate, takrat leta 2004, decembra, smo prišli za 200 glasov v državni zbor, 4,02% glasov smo imeli. In drugi cilj mi je bil, da ne bi več bili najmanjša parlamentarna stranka. In moram reči, da so nekateri tako gledali, glejte tega naivnega fanta, kaj nam tukaj govori. Ampak če pogledamo, kje smo danes, pa lahko rečem, da smo presegli te cilje. Na zadnjih volitvah smo dosegli 10%, kar je daleč od parlamentarnega praga in postali smo tretja najmočnejša stranka v parlamentu. In prepričan sem, da bomo nadaljevali na takšen način, ne glede na javno mnenjske ankete, vidimo, kaj se je zgodilo v Veliki Britaniji z Brexitom, kaj se je zgodilo v Združenih državah Amerike. Vsi so napovedovali, kako bo Hillary Clinton z lahkoto zmagala, pa vidimo, kaj se je zgodilo. Zame je glavno merilo to, kaj se dogaja na terenu. Moram reči, da pospešeno obiskujem teren v zadnjih 2-3 mesecih. V petek, na primer, sem bil v Beli krajini, v Črnomlju in moram reči, imeli smo takšen zbor kot danes, vendar razlika od prejšnjega zbora pred nekaj leti je bila v tem, da je bilo enkrat več ljudi na tem zboru. In tudi danes lahko rečem, da že dolgo ni bilo toliko članov in članic stranke na takšnem dogodku, kot je danes. Tako da sem prepričan, da smo na pravi poti, da moramo naprej delovati v smislu našega programa. Mi varujemo socialno državo, mi želimo ohraniti javno zdravstvo, javno šolstvo, želimo dostojne plače, dostojne pokojnine v tem času liberalizma, ko vsi težijo in se pehajo samo za dobiček in to na račun drugih, to se pravi zlasti na račun tistih, ki delajo oziroma tistih, ki so svojim minulim delom prispevali k tej izgradnji naše države. In ne nazadnje, poglejte, jaz sem prepričan, da ste vi tista
generacija, ki je zaslužna, da je Slovenija dosegla takšne rezultate in takšno raven. Vemo, leta 1991 ob osamosvojitvi Slovenija je bila najbolj razvita republika v nekdanji državi. Bili smo precej bolj razviti kot nekatere vzhodne evropske države. Imeli smo zelo dober socialen sistem, izobraževalni sistem. Veste, kakšne strokovnjake smo izobraževali. Žal nekateri so šli v tujino in tam pokazali pač svoje znanje in sposobnosti. In zato ni prav, da se danes govori, kot da je starejša generacija nepotrebna, breme tej družbi. Jaz mislim, da temu ni tako in da to, da je nekdo lahko starejši in da živi dostojno življenje, to je kvaliteta neke družbe, to je priznanje, če živimo dalj časa, če živimo kvalitetno življenje in tega, to bi morali spoštovati, ne pa tako kot nekateri danes predvsem vidijo to kot strošek za državo, strošek te družbe. In zato je bilo zelo pomembno pred 25 leti, da je bila ustanovljena stranka Desus, prišla je pravzaprav iz tega dela Slovenije, ker že takrat so nekateri zaznali, kaj se bo začelo dogajati, da gremo v tržno gospodarstvo, to je lepša beseda za kapitalizem, da ne bo več te solidarnosti, ki smo jo nekoč poznali in zato se je pokazalo, da so takratni utemeljitelji te stranke bili na nek način vizionarji. Zato jaz mislim, da si tudi vsi ti, ki so ustanovili stranko, zaslužijo posebno spoštovanje in se zahvaljujem vsem, ki ste od vsega začetka že tudi tukaj v občini Ormož delovali v stranki Desus za vaš prispevek, ker brez vas te stranke ne bi bilo. Kar se tiče aktualne situacije, moram reči, da kar se tiče gospodarske situacije in finančne situacije, da se ta dejansko izboljšuje počasi sicer, vendar mislim, da smo v tem trenutku iz tistega najhujšega zunaj, ko nam je grozila trojka, ko nam je grozilo, da kakšen mesec nismo vedeli, kako bomo nasleden mesec izplačali plače v javnem sektorju, pokojnine, to se nam je dogajalo v letu 2013, ravno zaradi te finančne in globalne krize. Treba je vedeti, slovensko gospodarstvo je precej izvozno naravnano, mi 75% izvažamo v države Evropske unije, to je največ v Avstrijo, Italijo, Bavarska, tudi Francija je pomemben gospodarski partner in seveda, če je tam kriza, potem ima to posledice tudi za naše slovensko gospodarstvo. Zato sam kot zunanji minister veliko delam na tem, da bi odpiral slovenskemu gospodarstvu tudi nekatere druge trge, da ne bomo odvisni samo od trgov Evropske unije. Tam je že tako in tako konkurenca zelo močna, ni kakšnih velikih rezerv. Se pa kaže neki novi trgi, kjer bi lahko slovensko gospodarstvo še dodatno ustvarjalo prihodke, še dodatno na ta način zaposlovalo mlade. Ker prepričan pa sem, če mi ne bomo zaposlovali mladih, ni pomembno, kaj govorimo glede pokojnin, glede zdravstva, ker če ne bo denarja, če ne bo doplačani prispevki v pokojninsko in v zdravstveno blagajno, bo zelo težko uresničiti vse te naše cilje, vse te želje. Žal moram reči, da kar se tiče trenutne vlade, sem malce razočaran, kar se tiče investicij. Že tukaj ste povedali, da je ena od ključnih investicij za to področje Slovenije navezavo na avtocestni križ, vendar ne gre samo za to vašo cesto. Jaz mislim, da imamo podoben problem, ko gre za navezavo iz Koroške na avtocestni križ, iz Bele krajine na avtocestni križ in to bi morali pospešati tudi na račun mogoče kakšnega posojila, ker jaz sem prepričan, da bi se ta denar hitro vrnil
zato ker bi to imelo močne multiplikativne učinke. Jaz sem prepričan, če bo tukaj povezava z avtocestnim križem, boste videli, bodo prišli investitorji, mladi bodo ustajali doma in tako dalje. Jaz sem prepričan, da bi to dal nek nov gospodarski zagon. Pri tem pa moram reči, da na ravni Slovenije bi bilo pa tudi potrebno čim prej, da zgradimo ta drugi tir. Marija Tereza je to naredila v parih mesecih, takrat Dunaj-Trst, tukaj pa 25 kilometrov, se že 25 let pogovarjamo, kako bomo zgradili, pa vidimo, da ni nobenega ta pravga premika. In tukaj mislim, da bo morala stranka Desus tudi prevzemati več odgovornosti. Naj povem, da za kongres, ki bo februarja, tudi pripravljamo en poseben gospodarski program in moram reči, da so vključeni številni direktori, ki so me imeli priložnost boljše spoznati v okviru te gospodarske diplomacije, ko gremo skupaj v tretje države, zato da bi pridobili nove posle. Recimo zadnjič, ko smo bili v Iranu, smo tisti dan sklenili za 20 milijonov dolarjev pogodb za slovensko gospodarstvo. In jaz mislim, da je to tista prava pot in na takšen način se je tudi izoblikovalo zaupanje teh direktorjev, ki so rekli, glejte, jaz vidim, mi vidimo tukaj, da ste resna stranka, da imate neke resne načrte in mi vam želimo pomagati. Povedal sem drugi tir te avtoceste, ki jih moramo povezati, Ormož, Bela krajina, Koroška in podobno. Da ne govorim o energetiki, kjer bi morali v srednji Savi postaviti še nekaj hidroelektrarn, ki bi tudi prineslo nova delovna mesta in še dobro preskrbo z energijo. Tako da nas čaka kar veliko nalog, mi bomo ta gospodarski program pripravili, izdelali in to bo tudi del našega volilnega programa za leto 2018, ker ne glede na vse težave, ki jih imamo znotraj koalicije, jaz mislim, da bo ta vlada končala reden mandat, kar pomeni, da bi morale biti parlamentarne volitve nekje maja, juni 2018. In mislim, da je tudi zelo pomembno, da imamo to politično stabilnost. Jaz vam moram povedati kot zunanji minister, v začetku, ko so vlade praktično vsako leto padale, sem ves čas bil v Bruslju deležen vprašanj, kaj se pravzaprav dogaja v Sloveniji. Ste sploh resna država, se vsak let imate novo vlado. To je tako, kot v podjetju, če vsak let nov direktor, takšno podjetje verjetno nima dobre perspektive ali pa v družini, če vsak let prišel nov mož ali pa nova žena, ne vem, ko bi ta družina funkcionirala. In podobno je tudi z državo in zato je zelo pomembna ta politična stabilnost, ker od nje so tudi odvisne bonitetne ocene in pa obrestne mere, ker veste, da naše gospodarstvo, če želi izpeljati kakšen velik projekt, more pač najeti posojilo, dokler ne zaključi projekt in se iz tega posojila, potem, ko dobi plačan, tudi poplača to posojilo. In to ni vseeno, kakšno obrestno mero imaš. Če imaš previsoko, potem težko tekmuješ z drugimi tujimi podjetji, ki imajo nižje obrestne mere za financiranje kakšnega posla. Kar se tiče položaja upokojencev, moram reči, da je ta slab, da se bo treba še naprej boriti, ampak ves čas pa se srečujem z določenimi težavami. Zdaj govorijo, Rjavc ni nič naredil za upokojence, premalo. Če pa kaj zahtevam, pa takoj pravijo, Rjavc že izsiljuje, že koalicijo želi razdirati. Bila beseda o regresu, zdaj, če je največja stranka, to je stranka Modernega centra, predlagala, da je 2. januar dela prost dan, zato ker nam gre tako dobro. Potem mi v Desusu predlagamo, da v letu 2017 vsi upokojenci dobijo regres in da se izpolni koalicijska pogodba, ki določa, da je treba nameniti dodatnih 40 milijonov za regres, zato da bi ga lahko vsi prejeli.
To pomeni, da bi bilo potrebno zala v letu 2017 pridobiti dodatnih 21 milijonov evrov in to bi omogočalo, da bi vsi dobili regres. Seveda nekateri je rekli, zakaj pa tiskama zelo visoko pokojnino potrebuje regres. Jaz pravim, ne dobi simbolično. Zato, da ne bo regres gledal, da je to neka enkratna socialna pomoč, nek amortizer, regres je zaslužena pravica iz minulega dela in zato je prav, tiskama nižjo pokojnino ne dobi več, tiskama pa visoko, pa ne dobi simbolično, zato da se ve, da je to pravica in ne neka miloščina. Ker jaz vam povem, hitro, ko bi začeli na takšen način, bi nekateri rekli, se regres, to je neka pomoč države, to ni zaslužena pravica iz minulega dela. Ker se tiče usklajevanja pokojnin, moram reči, da so ta usklajevanja zelo nizka, vendar pomembno je, da so ves čas usklajevanja, ker treba vedeti, mi usklajujemo potem na že usklajene pokojnine. Vsakič, ko usklajuješ, usklajujemo na višjo osnovo, kot je bila pred tem, ko pokojnine niso bile usklajene. In kot veste, leto so bile že dvakrat usklajene in sedaj bodo še januarja, bo še ena uskladitev pokojnin. Sam bom predlagal programu stranke, glede na to, da v teh letih, ko je bila kriza, se penzije oziroma pokojnine niso usklajevale, jaz mislim, da bi morali zahtevati od naslednje vlade, če bomo seveda dosegali dober rezultat, v to nad dvomom, da bi ta zaostanek, ki je nastal v teh letih krize, nadoknadil in mislim, da bilo prav, mi smo nekako zračunali, da če bi za 5% povečali pokojnine, bi nekako ujeli ta zaostanek, ki je nastal v letih 2012, 2013 in 2014. Tudi ne gre, ne vem za kakšen denar, izračun kaže, da je to nekaj več kot 400 milijonov evrov, ampak če imamo za vse na umnosti te milijone, veste, koliko smo dokapitalizirali banke, šlo je več milijard evrov, bomo pa tudi dokapitalizirali pokojninsko blagajno, zato da bomo ujeli ta izpad, ki je bil. Seveda pogoj za to pa je, da dosežemo dober rezultat na parlamentarnih volitvah. Naslednja stvar, ki bi rad povedal, demografski sklad. To se sliši sicer zelo učeno, vendar gre za to, da bi skozi ta demografski sklad skušali pomagati pokojninski blagajni, ker bi se tukaj nabrala še določena dodatna sredstva, da ne bi vsa sredstva se zbirali samo iz prispevkov, ampak tudi iz tega demografskega sklada. In tukaj je ideja, da 10% od državnega premoženja, ki se ga proda in se dobi kupnina, da bi 10% šlo v ta demografski sklad. Ne nazadnje imate to pravico, se to premoženje ste vi skozi vašo delovno dobo ustvarjali. Potem je tukaj tudi ideja, da zavarovalnica Triglav, veste, da 34% zavarovalnice je v lasti upokojencev, ne gre ta delež v demografski sklad. In še nekaj predlagamo, da delež zavarovalnice Triglav, ki je v SDH-ju, da bi ga lahko tudi pridobili v demografski sklad, ker bi pomenil, da bi potem imeli preko 50% vpliva v zavarovalnici Triglav, ki je zelo dobro podjetje, saj v glavnem vsi mi nosimo denar v zavarovalnico Triglav in bi bilo prav, da potem tudi imamo mi kakšne koristi od tega in navidem večje koriste, kot da gredo tisti dobički v ta demografski sklad in pomaga pri financiranju pokojnin. Seveda imam potem še določene ideje, da bi na primer koncesije za vodo, veste, da voda čez nekaj let bo to najbolj pomembnejši naravni vir. Jaz vam povem kot zunanji minister, v Afriki so vojne zaradi vode in voda bo slej ko prej bolj pomemben naravni vir kot nafta, plin. In jaz mislim, da bilo prav, da če so že koncesije, da del tega dobička gre tudi v demografski sklad. In podobno je tudi z lesom. Slovenija je bogata z lesom, sedaj smo ustanovili državno gozdno podjetje. Zakaj ne bi del tega lesa, ki se ga prodaje v Avstrijo, zakaj ne bi šlo kakšen procent tudi v demografski sklad? Če imamo ta naravna bogatstva, zakaj ne bi
tudi državljani imeli določeno korist od izkoriščanja tega naravnega bogatstva. Kar se tiče zdravstva, moram reči, da sem razočaran glede na to, kaj je prinesla ministrica za zdravje. 14 dni nazaj se je to zgodilo. Celotno reformo je prinesla na 6 listih. To je precej neresno, vendar v stranki Desus smo se odločili, da mi ne bomo ministrice rušili, da bomo pustili, glede na to, da predsednik vlade ji daje polno zaupanje, ne prevzame odgovornost, da ne bodo na koncu govorili, da ni naredila reforme, zato ker je Desus preprečval, jo oviral, dajmo jo pustiti, tako smo se zmenili in ne pokaže, če lahko naredi to zdravstveno reformo. Jaz osebno dvomem, glede na tisto, kar sem videl, sem pa od predsednika vlade zahteval, da je pa potrebno v roku 6 mesecev urediti 3 ključne stvari. Prvo so čakalne vrste. Vi veste, da 230 tisoč ljudi čaka na zdravnike in zlasti za tiste, kjer je nekdo v smrtni nevarnosti, če ne bo pravočasna operacija, da mu grozi, da lahko umre. Jaz mislim, da bi morali izvesti poseben projekt, ki bi bil posebej financiran in ki bi bil namenjen skrajševanju čakalnih vrst. Vi veste, da v sodstvu je bilo tudi polno teh sodnih zaostankov, preko 600 tisoč spisov je bilo v zaostanku in potem pred nekaj leti je bil izdelan ta projekt Lukenda za odpravo sodnih zaostankov in ravno te dni so pač iz Strasburga Evropsko sodišče povedalo, da v Sloveniji ni več tega sistemskega problema sodnih zaostankov, da bi naprimer nekdo tožil, pa 3 leta se ne bi nihče spisa dotaknil, to danes se ne more več zgoditi. Nekaj podobnega mislim, da bi morali narediti na področju zdravstva, ker sama reforma, tudi če jo jutri naredimo, ne bo čez noč skrajšala vrste. Če hočemo skrajšati vrste, je treba več denarja nameniti zato, da bo več operacij, da bo več teh pregledov in tako dalje. Naslednja stvar, ki mi zahtevamo, da se tudi naredi v roku 6 mesecev, je, da se to dodatno zdravstveno zavarovanje prenese na Zavod za zdravstveno zavarovanje. Mi menimo to, da s tem upravljajo, ne vem, Triglav, Vzajemna, Adriatic, in seveda potem imajo tudi iz tega naslova dobičke, da to nima nobenega smisla, da je bolj, da ta denar, ki ga mi dodatno plačujemo, zakaj ne bi šel direkt v blagajno Zavoda za zdravstveno zavarovanje in za namene zdravljanja. In tretja stvar, glede na vse te afere, ki jih vidimo, verjetno ste vsi gledali Tarčo in kako se dogaja s temi ne vem koliki umetnimi in tako naprej, da ne naštevam vsega, mi predlagamo, da ministrica takoj uredi centralno naročanje za vse bolnice. Ker to je nelogično, da ena bolnica plačuje 2-krat višjo ceno za iste kolke. In jaz mislim, če bi centralno naročil, bi bila enotna cena in še, če centralno se pogajaš, lahko še celo znižaš ceno. In to nekako mi zahtevamo od predsednika vlade, da se to stori v naslednjih mesecih, ker sam sem prepričan, da te zdravstvene reforme ne bomo prav kmalu ugledali. Ampak če bi že to storila, mislim, da bi bili narejeni eni dobri koraki naprej. Mogoče še nekaj besed glede migraciji beguncev. Mislim, da je prav, da nekaj besed o tem spregovorim, ker vidite, da nekatere stranke v zvezi s tem močno strašijo, govorijo o tem, da nas bodo zasedali in pojedali in tako dalje. Moram reči, da situacija je resna. Treba je vedeti, da naprimer več milijonov migrantov čaka v naši soseščini. Jaz vam lahko nekaj številk povem. V Turčiji je preko 3 milijone, v Jordaniji 2 milijona, v Iranu 3 milijone, potem v Afganistanu jih je nekaj milijonov, da ne govorim v Afriki, to so države na območju Sahare, kot so Mali, Čad in podobne države,
tam jih je tudi nekaj 10 milijonov, ki jih čaka, da prišli v Evropo. In zato mi kot Evropa moramo se zaščititi in tukaj v Bruslju je dogovor, da se bo zdaj pospeševalo varovanje zunanjih evropskih meja, celo že tudi NATO sodeluje v teh operacijah, seveda pa to še vedno ni garancija, da se nam migracijski val ne more zgoditi. Zlasti je sedaj težava v tem, da so se odnosi med Turčjo in Evropsko unijo zelo poslabšali. Veste, da je bil poskus državnega udara v Turčiji in da predsednik Turčije Erdogan sedaj zapira ljudi in seveda tukaj zdaj je določena težava. Evropska unija prav, da je potrebno spoštovati pravno državo, človekove pravice, pravične sodne postopke in tukaj so zdaj ene napetosti. Vi vsi se spomnite, ko smo mi imeli migracijski val, da je ta ugasnil tisti trenutek, ko je bil sklenen sporazum med EU in Turčijo. In zdaj je glavna bojazen to, če bi Turčija se odločila, da ne bo več spoštovala tega sporazuma, mi lahko čez noč dobimo vsak dan po nekaj tisoč teh migrantov, ki bi šli pač preko te zahodni balkanski poti, preko Slovenije, naprej v Nemčijo, Skandinavijo, ker njihov cilj ni Slovenija, res pa je, če bi se tukaj žep naredil, bi pa tukaj ustali in to bi bil en strašen problem. In zato mi tudi postavljamo te tehnične ovire, žičnate ograje, ukrepili smo policijo in tako dalje, ker to se lahko zgodi po enem od scenarijev. Tako da vlada, kar se tega tiče, pač dela vse tisto, kar je potrebno. Seveda bo pa najbolj pomembno to, da se Evropska unija še naprej dogovarja s Turčijo, da pač oni te migrante zadržijo, ker slej ko prej bo pa tudi tam enkrat konec vojne v Siriji, v Iraku in bodo počas lahko se te ljudje vrnili. Tako da tukaj jaz upam, da ne bo se ponovil ta migracijski val, če pa se bo, pa verjemite, da smo pripravili vse potrebne ukrepe, da ne bi Slovenija postala žep. Glede kongresa februarja bomo imeli kongres stranke Desus, kot sem povedal, mi bomo pripravili tudi program za parlamentarne volitve v letu 2018 in na podlagi tega bomo pač skušali realizirati naše programske točke. Programske točke pa so, da bi skrbeli za to, da bodo pokojnine čim boljše, da bo regres, da bomo zagotavljali zdravstvo za vsakega državljana, to se pravi, da zagotavljamo javno zdravstvo, javno šolstvo, ker treba vedeti, da danes nekateri starši težko financirajo šolanje svojih otrok in če ne bomo podprli javnega šolstva, potem jaz mislim, da bo prišlo do diskriminacije glede na to, koliko je kdo premožen, koliko kdo zmore pri financiranju izobraževanja svojih otrok. Potem naslednja stvar, mi bomo se še naprej branili vrednote narodne osvobodilne borbe. Jaz mislim, da to je tudi eden pomembnih temeljev stranke Desus in da tukaj so stvari precej jasne, kar se tiče naše stranke. Kar se tiče lokalne politike, bi pa rad povedal, da še enkrat čestitam in županu in predsedniku, tukaj ste naredili velike korake naprej. Jaz se spominjam, ko sem prihajal še pred 20 leti v Ormož, ima danes že povsem drugačno podobo in vesel sem zlasti to, kar je predsednik povedal, da smo konstruktivni, da sodelujemo v pozitivnih projektih in to je tudi naloga politike. Se ni naloga politike, da en drugmu nagajamo, da razdiramo projekte, ampak naloga politike je, da je v službi državljanov, da je v službi ljudi. Glede na to, da ste pa vi meni danes izrekli zaupanje kot bodočemu predsedniku stranke Desus, se pa vam zahvaljujem za vaše zaupanje. Jaz vam pa obljubim
da bom še naprej trdo se boril in delal za našo stranko. Hvala lepa.